potreba po likovnem izražanju je pri meni izvira še iz otroštva, ne, ko sem velik, tako se je še reklo, čečkov, risov in tako naprej. To mi je bila neka zabava, neka igra, ki pa potem nekako prerase v malo večje potrebe po iskanju likovnega večjega znanja, tam nekje proti koncu osnovne šole se pa začneš tega zavedati, ne, če imaš v sebi nekaj talenta, ker talent je, mislim, da je odločilna zadeva, brez tega se to ne da početi, saj v tistih časih, ko smo mi študirali in se šolali, izobraževali, da je bilo to nemogoče, ker če si hotel, oziroma bom tako rekel, na likovno akademijo se ne moreš vpisati, ne. Moš narediti sprejemne, kjer pokažeš svojo talentiranost do likovnega izražanja. Ne, ti sprejemni spiti, saj takrat so bili strogi, hudi, cel teden, po cel dan so trajali, ne. In iz tega, takrat se spomnim, 170 kandidatov nas je bilo, pa so nas 16 potem odbrali. To se pravi, gre tukaj za talent. Moje likovno početje ima verjetno neko ozadje, nek vzrok, ki se vleče po moje skozi moje prednike. Če pogledamo malo nazaj, izumitelj fotografije Janez Puhar, z njim smo nekako v daljnem sorodstvu, ne. Potem oče moj je, kakor se jaz še spomnim, sicer ni nobenih papirjev ostal, ne, je bil izvrsten risar. Nekaj imam v spominu, samo ne vem, zakaj se ni nič ohranilo. Verjetno bi tudi zajadral v take vode, kot sem jaz, če ne bi pač v tistih časih malo bolj se začel politično udejstovati, ne. Mogoče se ta stvar tudi malo nadaljuje. Hči je likovni pedagog, sin se ukvarja s fotografijo od sestre Petre, sin študira na akademiji in tako naprej. No, to se pravi, neka povezava je. Mislim pa, da gre to malo bolj po očetovi strani. Sicer je imela mama tudi smisel za te stvari, ampak mislim, da bolj na glasbeni strani je bila močna, kot pa na likovni. Mogoče včasih kakšen nima lepih spominov na šolske leta, jaz jih recimo prav kakšnih fantastičnih nimam na dijaška leta in na kranjsko gimnazijo, na študij na akademiji, pa moram reči, da so se imeli enkratno, da smo imeli za tiste čase res tisto smetano profesorjev, ki so nam ogromno dal, ne, tak študij je bil še povsem klasičen, temeljil je na vsaj prva tri leta izključno na risbi, potem se je v četrtem letniku mogoče malo sprostila zadeva, pa smo tudi do kakšne barve prišli, ne, in pa cel kup tistih spremljevalnih predmetov, ki so nas obdajali od
pedagoških, grafičnih, umetnostno-zgodovinskih in podobnih. Ne. Če se spomnim, mi smo imeli takrat po indeksu, če se dobro spomnim, največ ur tedensko od vseh študijev na Ljubljanski univerzi in akademijah. Ne. Ker smo imeli tudi v sobotah še pouk, oziroma delovni dan na akademiji je trajal od jutra do večera. Ne, to pa jasno tudi na račun praktičnega dela, ki ga je bilo veliko, ne, risanja takega, drugačnega, velikega, malega akta in podobnih zadev. Obenem pa se lahko tudi z veseljem ali pa s spoštljivostjo spomnim tudi profesorjev, ki so tiste 4 leta bili na akademiji, od tistih starih, legendarnih, Nikoleja Umerse, Borčiča, potem posebne legende Zorana Ditka, ki je mogoče malo premal znan v našem prostoru, Gabriel Stupica, Janez Bernik, Andrej Jemc in pa še cela vrsta drugih, Marjan Tršar, ne, in podobno. Po akademiji sem imel jaz neke čudovite plane, kako bom mal hodil okrog, mal počil, mal študijsko kam zavil, kakšno deželovno, pa so nujno potrebovali na osnovni šoli Staneta Žagarja, likovnega pedagoga. So rekli za 3 mesece. No, pa tiste 3 mesece so se potegnili skoraj v 11 let, če vmes še poprštejem služenje vojaškega roka. In potem se enkrat kar nekako navadeš, da hodeš v službo, potem pa so potrebovali po teh 11 letih še likovnega pedagoga na Zvezi kulturnih organizacij, pa sem tam uskočil. In potem se je ta ZKO razformiral, pa je postal iz tega javni sklad in tam sem bil nekaj časa tudi kot čisto navaden uradnik, ne, tega delovnega mesta pedagoga ni bilo, ne, potem je pa na idejo moje sestre prišla ta ustanovitev podjetja Puhard, ki se ukvarja z izobraževanjem, sicer likovnim, ne samo, in zdaj že nekaj let uspešno, pač spet sem na tem svojem pedagoškem delu, ki mi mogoče čisto enostavno povedano najbolj paše. Kar se tiče pedagoškega dela, tukaj gre za neko vzajemnost, za sodelovanje, ne črpamo drug od drugega. Sem tistim, ki hodijo k meni na neke razgovore, tečaje, seminarje in podobne zadeve, probam dati to, kar vem, nič ne skrivam. Tudi mogoče jih inspiriram z svojimi slikami, obenem pa marsikaj tudi od svojih učencev prevzamem. Pa ne mislim tukaj starejših in takih, s katerimi se tudi ukvarjam, ampak največkrat pa neke originalne, enkratne rešitve, ki jih najdemo pri najmlajših. Tehniko razvijaš skozi leta, ne, in potem prideš do take tehnike slikanja, ki ti omogoča, da
narediš stvar res sigurno, dobro, jasno in pa traja nekaj časa, da to tehniko usvojiš, ne. Če veliko delaš, vsaj pri meni je tako, da skoraj vsaj ni dneva, da ne bi kaj počel, ne. Potem to tehniko lahko hitreje razviješ, ne. Manj delaš, težje prideš do novih rešitev, ne. Včasih, oziroma če veliko delaš, včasih tudi kaj novega izumeš, ne. In potem se zatečeš k tem preverjenim zadevam, kako ustvariti sliko, kako zapolniti ta prostor, to plosko, naj pa ne bo na papirju, platnu, na lesu ali kjerkoli, ne. Kako to ravnino zapolniti, barno, likovno, risarsko in tako naprej, ne. Trenutno sem pri delu, kot ga jaz imenujem, treh slik, ki bojo stvorile neko, sicer bojo posamezne, ampak bojo tvorile neko zaključeno celoto, nekje v takem geometrijski abstrakciji, za katero imam potem pač nek vrsten red, si sem si ustvaril skozi leta, kako prideti do tega, da potem stvar funkcionira, ne, začetka sem še sam mogoče malo zbegan, kako tole vse te tri zadeve urediti, ampak potem, ko nanašam plasti eno na drugo, potem se mi počas pokažejo tisti obrisi, kaj bo z tega točno nastalo, ne, sej približna ideja, približen načrt je, ampak popolnega načrta pa ni nikdar, ker težko je napovedati v slikarstvu naprej rezultat, ne. In s temi nanosi potem čistim to površino in jo hočem narediti tako, kot sem si jo zaželil že od začetka, ampak sam proces mi pa to ne omogoča, dokler stvar ni popolnoma končana. Zato je tukaj cela paleta nekih plasti, ki potem probajo vibrirati to površino, ker nočem, da je ta zadeva povsem gladka, enakomerna. Zato nanašam barvo, jo odstranjujem. Včasih dodam tudi kakšne posege z kakšnim brizganjem, špricanjem. Ne. Če pa stvar ne funkcionira, pa stvar ponovim. Toliko časa, da nisem zadovoljen s tem, kar nameravam narediti. Najrajši delam takole v paru, 3-4 slike naenkrat ali pa tudi več, zato da jih med seboj primerjam. Uporabljam akrile, v glavnem malo manjkrat olje, so praktične, ker se hitro sušijo in nanašam lahko te moje zaželjene plasti eno na drugo. V voljni tehniki je to malo drugače. Vsaka ima pa svojo prednost in slabost. No, motivika na mojih slikah, čeprav se na prvi pogled zdijo nekatere zelo različne med seboj, ampak vse imajo neko skupno noto, skupno istočnico, to se pravi, gre za te izseke, izreze
iz narave, ki jih potem preoblikujem, včasih potem tudi skoraj do neprepoznavnosti, do geometriziranosti, ampak vse imajo nek skupen začetek. Gre za neko rast iz narave in tisti, ki mogoče malo bolj sledijo ta razvoj, bojo to opazijo, vidijo. Ne. Druga zadeva so pa tudi stvari, ki jih recimo malo več čutim do Kranja, te moje vedute, ker Kran ima res značilno to linijo, sploh če jo pogledamo iz določenih točk, katere imam jaz, ne 3-4 zbrane, pač dodajam tiste elemente, ki so značilni za Kran, ne. Jasno, tukaj je, gre za približne zadeve, cel kup stvari je spuščenih na račun tega in pa potem zadaj še ta značilna kulisa hribov, ki stojijo za Kranjem kot neke gledališke postavitve. In potem nastane slika, ki mogoče je na takih, ki te prijatelje, Krančane in tako naprej zadovolji, ne. Zdaj, koliko pomenijo te slike nekomu iz Kopra ali pa iz Maribora, je težko reči, no, ampak pri Krančanih mislim, da so kar dosti popularne, ne. Jasno, obstajajo še drugi motivi, ne, ki jih prinesem včasih iz potovanj, z morja, ne, tudi kakšen akt nastane včasih, ampak ne, ali pa kakšna morska pokrajina in tako naprej, ampak to so vse stvari, ki so potem pregnetene, ne delam nikdar v naravi in na licu mesta, ampak potem kasneje, ko to premeljem, jih potem ustvarim tukaj v ateljeju, ne, ker ko enkrat delaš v naravi, saj meni se zelo hitro pokaže, da zaidem v detajle, v drobnarije in da slika začne postajati neka razglednica, ne, to je pa že ni več naloga slikarstva, ampak fotografov. V bodočnosti skozi večkrat razmišljam, kam vse skupaj pelje, kaj bo, kam gre razvoj slikarstva, ker včasih se malo spomne tudi na kakšne moteče zadeve, ker se danes ukvarja vsak, je že lahko slikar in umetnik in tako naprej, te stvari me včasih malo motijo, kam bo to pripeljalo, se bo kdaj vrnila, bojo kdaj klasične tehnike in vrednote se spet povrnile v teh časih. Ne. Drugač pa samo upam in si želim, da bom še nekaj časa delal, da bom skozi več časa za to, ker pač slike ne moš narediti v kratkem času, saj s takim postopkom, kot jih imam jaz, nažalost, je kar nekaj časa potrebenega. In upam, da bo stvar tekla naprej, dokler, ali pa bom tako rekel, mogoče imamo slikarji malo več sreče od kiparjev, ne, tam je še fizično delo hudo prisotno. No, tukaj pa mislim, da se bo dal kar nekaj časa še z roko migati levo, desno, gor, dol. Mislim, vseh hujših naporov tukaj ni.